Mi smo sopodpisniki tega predloga ustavne spremembe. Mislim, da smo prva stranka, ki je formalno se zavzela za to, da bi se državni svet odpravil. To smo storili že na kongresu leta 2009. Vendar neke potrebne zadostne večine, ki bi obetala, da se bo to dejansko zgodilo, do sedaj ni bilo. Zdaj se je pač prvič pojavila priložnost, da tudi o tej zadevi odločamo. Zdaj moram reči, da se strinjam tu celoti s predsednikom državnega zbora. Mi smo majhna država, mi rabimo enostavne rešitve, mi rabimo učinkovite rešitve. In ta dvodomnost v slovenskega parlamenta je dejansko rešitev, ki je komplicirana, ki ne omogoča, bom rekel, enostavnega pretoka zakonskih in drugih gradiv skozi zakonodajni postopek. Tudi se strinjam s tem, da je državni svet politično usmerjen. Ne nazadnje, približno polovico državnega sveta imenujejo lokalne skupnosti, tam so občinski sveti, ki volijo, in velika večina občinskih svetov je polariziranih, je strankarsko opredeljenih. In ti volijo elektorje, in ti volijo kandidate za državne svetnike, in na koncu ta del kandidatov iz te politične večine tudi izvolijo. Kakršnakoli že je, v posameznih okrožjih, okrajih, kjer se volijo člani državnega sveta. Tudi tam, ker volijo državni ali pa drugi interesi, bom rekel civilna družba, druga, prihajajo od tega, da imamo pravzaprav v državnem svetu tudi profilirane politične osebnosti. Ne nazadnje so nekateri člani sedanjega državnega sveta in tudi vseh prejšnjih kandidirali na državno-zborskih volitvah na listi političnih strank. In to ne zagotavlja nepolitičnosti, ampak dejansko potrjuje to, kar je dejal predsednik, neko politično profiliranje dela članov državnega sveta. Tu lahko dodam še nekaj. Ne. Del članov državnega sveta je vključen tudi v pripravo zakonov, že v predhodnih postopkih. Nekateri so člani ekonomsko-socialnega sveta, ti sodelujejo pri oblikovanju ključnih strateških rešitev te države, in na koncu, po vseh teh postopkih, tudi ko se sprejme recimo zakon v državnem zboru, ta iste osebnosti, ki so sodelovali, lahko tudi glasujejo o tem, ali se z neko rešitev potem na koncu strinjajo ali ne. To se pravi, da je ta inštitut nekako lahko uporabljen na začetku procesa priprave zakona in na končnem delu zakona, tam, ko se pač z takih ali drugačnih razlogov oblikuje pravica in uveljavi pravica veta državnega sveta. Kot veste, je včasih tudi glede kakšnih vetov, gre tudi za kakšen vezan dogovor. Moram reči, da državni svet ima celo del istih pristojnosti kot državni zbor. Lahko predlaga zakone, lahko sproži ustavno-revizijski postopek, lahko sklicuje javne predstavitve mnen in to je sedaj postala glavna tema. Edina dodana vrednost državnega sveta je veto, ne, s katerim ne bi se dalo državnemu zboru pravzaprav možnost, da ponovno razmisli o določeni rešitvi. Vendar, glede na to, da je del državnega sveta tudi produkt političnih odločanj v teh izbornih postopkih, v postopkih imenovanj, tudi tu tako prihaja do teh političnih opredelitev. Pa tudi sicer, tudi če se ukine državni svet, se s tem ta demokratičnost ne bo popolnoma nič spremenila. Mi imamo na koncu še vedno ustavno sodišče, ki lahko presodi o kvaliteti odločitve državnega zbora. Ne potrebujemo za to stvar še državni svet. In seveda, če so razmere take, na koncu tudi odločajo ljudje na referendumu o ustrezni zakonski rešitvi. S tem se v ta del popolnoma nič ne posega. Tako da menim, da je dejansko državni svet neka tvorba, ki upočasnjuje zakonodajni postopek,
je institucija, ki ne prispeva k preglednosti in ne prispeva ničesar tudi k učinkovitosti dela državnega zbora, ničesar k učinkovitosti države in nekaj, kar ne prinaša dodane vrednosti, ne, je pač nekaj, kar je odveča, ne, predstavlja strošek in tudi zato, to so tudi razlogi, da v naši poslanski skupini, naši stranki, poleg ostalih, ne, podpiramo predlog za spremembo ustave in za ukinitev pravodržavnega sveta.